Živijo in lep pozdrav na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, tole je Aleš in danes se nahajava pa v Idriji. Medtem, ko čakamo Aleša, dajmo pa še nekaj pojesti. Tole je eno najglobjih slovenskih jezer. Raziskano je nekje do 160 metrov. Seveda so ga raziskali jamarski potapljači. Tukaj se pa začne tudi najkrajša slovenska reka, Jezernica, ki je dolga 55 metrov. Evo, medtem pa tudi, če je Aleš prišel, pa gremo še na drugo stran jezera pogledati. Drugače tukaj, kadar je veliko vode, kadar so padavine močne, toliko bruha voda ven iz sifona oziroma z jame, da se taka goba se naredi in takrat se splača tole priti pogledati. Jaz sem bil tle, ko je tako, malo se je videl, da teče, oziroma da bruha, nisem bil pa še, ko je pa to fulno. Zna biti kar zanimivo. Takoj, ko prideva z mostu, prideva pa še do ene hude znamenitosti v Idriji. To so pa Rake. In sicer tale vodni kanal, ki je peljal do rudnika, kjer je bil speljan največji leseni kolo, ki je pomagal s pomočjo te vode črpati vodo iz rudnika. Zdaj sem tako povedal, da itak nič ne veste. Ampak, ja, v glavnem še zmeraj, ker se lahko tudi, sem pa pozabil, ko se že reče, nekaj na bom pogledal, se reče temu največjemu lesenemu kolesu. V glavnem, zanimivo je tlele v Idriji, veliko stvari za pogledati. Tako kot sem rekel, Idrija je ful zanimiva in res imate tle na ful majhnem prostoru en kup znamenitosti. In tako mi je prav zanimiv, saj jaz po sebi gledam, pa vem, da tudi večina ljudi, ali pa zelo veliko ljudi, tako, če rečeš, grem v Idrijo, tako noben reče, wow, v Idrijo greš, Če Bovc, na primer, ali pa kakšen tak, v Kranjsko goro, wow, v Kranjsko goro, super, ful lep izlet. V bistvu, tukaj okoli Idrije je tudi tako fantastično. Tukaj enih stvari, imam tudi na spletni strani, imam 2 članka posvečena Idriji, pa še zdaleč nisem vsega obdelal, kar je tle okoli. Kamšt je tisto leseno kolo? Malo sem še pozabil, ko sem imel tlele. Gremo malo pogledati. Malo blat po tleh. Pa malo teme. Itek, da nima lučke s sabo razen telefona. Odpada. Kakšnih 10-20 metrih so prišli do konca.
Tole je pa najin cilj. Ja, še plan moram povedati. Hlevška planina je najin tiste glaven cilj. Pol pa, ko se bo pa nazaj spuščala v krožni turi, bova pa Idrijco prečkala na enem mostu ali pa na 2 mostovih višji. In tam se pa glih pride na konc Feldbana, idrijskega Feldbana. To je pa vzkoterna železnica, ki so jo Avstro-Ogrska vojska oziroma Avstro-Ogrci so jo potegnili od Idrije oziroma od Logatca do Idrije, zato ker ne vem, v kateri 9., 7., ne vem, kateri ofenzivi je italijanska vojska prekinila bohinjsko železnico in Avstro-Ogrska vojska ni imela več oskrbovalnih poti za svojo vojsko in so mogli novo železnico zgraditi, da so oskrbovali vojsko, ne. In so potegnili za silo vzkoterno železnico sem dol in del te železnice bom jaz danes tudi prehodila. Zelo zanimiva trasa, pa adrenalinska je bila. Tole mi pa spominja na bistriški Vintgar in tamkajšnji, mislim, da je rimski kamnolom. Zdaj pa, če se ne motim, grem iti tle gor. Bo pa preverila. Ne greva tam gor, greva še kar naprej. Tukaj dol sem pa jaz prišel tudi z Feldbana, ker sem krog po Feldbanu delal. Priješ tukaj gor, pa lahko pač pol krožno na izhodišče delaš. Midva pa kar sem še naprej. Je pa drugače tukaj zelo tale potka, ki jo hodiva, zelo luštna in gre proti Idrijski Beli, kjer je pa poletno kopališče fantastično in se nas plača tukaj malo iti pogledati. Plus tega je tudi polet precej hladno v tej dolini, si lahko mislite, ker je taka res ta prava, skoraj že alpska dolina. Danes bom povedal še kakšno zanimivost v Idriji ali pa znamenitost. Mali spomina. Idrija je v najboljšem času rudnika, se pravi, ko je rudnik živega srebra najbolj delal, je delala, mislim, da 8% BDP-ja celotne Avstro-Ogrske, kar je ne. Mislim, neverjeten podatek. Je bil pa rudnik oziroma je rudnik še vedno največji rudnik živega srebra v Evropi. Čeprav ne dela več, ampak še zmeraj je toliko velik. Vroče rad. Pa se sonček. Kar naenkrat prideva, oziroma se gozd spremeni čist z tistih bukov, pride teli gabrčki in skale in so čist v takem kraškem svetu. Drevesa se nam tudi kar skozi malo odpira. Na drugi strani sem pa tudi že zaznala oziroma videla, kje gre trasa Feldbana. Na razgledu, pa med drugim tudi na razpotju. Tam dol gre tudi pot. No, ni tle razpotje, ampak je razgled. Je tukaj hudo dol. Sva pa na začetku narobe šla, tako da ne bova krožne ture delala, kakor je bila v planu. Ampak bo sam delno krožna pa na koncu. Tole pa drugače pogled proti Golakom in seveda Trnovski planoti, spodaj pa Idrijca. Dale se pa na razpotju, malo pogledava
Malo bolj zamarkiran je v desno, tako da jaz za desno navijam. In greva desno. Kaj lepo. Misliš, da si čisto v divjini, pa priješ do kmetije. Ne se bati, nismo še čisto na vrhu. Po mojem, da je tole tlele na en vrh, ampak sva pa na enem vrhu. Ki ima pa verjetno še boljši razgled kot pa Hlevška planina. Kaj pa hudo, ne? Pišu, kaj lepo je. Tamle se pa proti Idri vidi, gor je bolnica, spodaj pa cerkev, pa on križev pot, oziroma Kalvarija pa je. Kakšni lepi smerokazi. So itak zelo prijazni oskrbniki, gremo malo not pogledat. To je za 4. Superca je. Imajo 29 ležišč imajo tukaj gor. To je za ne vem koliko, tak je najbrž 8. 2, 4, 6, 8, ja, tam je pa 7. Pa tlele še 7. Evo, moraš. Skupno so pa gor skrita. Tukaj pa še 10 ležišč. Ja, 10 je kje, ja. Hudo je. Pišu, kateri Primorci so tudi, sta dva oskrbnika iz Ajdovšne, smo se zdajle zaklepetali. Kva, kakšno 45 minut so bila sigurno tle, ne? Ful prijazni, res. Tudi koča lepo zrihtana. Je pa to drugače verjetno, oziroma sigurno najbolj popularen vrh tle okoli Idrije. Da kar pridite pogledat. Midva se sicer malo zgodna, ampak zdajle bo začel bolj masovno hoditi gor. Vidimo tamle Triglav v daljavi, pa južno-bohinjski Tolminski greben. Moram pa prav pogledati, zakaj je to tle postavljen, da ni na vrhu. To pa ni to, kar sem mislil. Ni tole Aljažev stolp, kot sem mislil, da je za turiste. No, sicer tale daljnovod malo kazi tale vrh, ampak gremo pogledati razgled. Šnopček. Smo pa drugače na slovenski planinski poti tlele. Tamle prej, ko sem pokazal tisti pogled proti Triglavu, je tudi Vojskarska planota, tole je pa spet Sogolaki oziroma Trnovska planota.
Selfie z Hlevškega vrha, Hleviše, 908 metrov. Zdaj pa nazaj dol proti Idrijci počas, pa še Feldban. Super. Vrhunsko. Lega, kva se je nastavil. Malo sem razmišljala, če bi šla nazaj dol po tisti, ki sem mislila v štartu goriti, ampak da rekla, gre mi da kar po isti dol, pa na Feldban, pa bo krožen za kdaj drugič ostala. Včasih je bilo v Jugoslaviji, nič nas ne more presenetiti. Pa še kapico sem pozabil, tako da baf prvo pride. Midva sva se malo zaklepetala in sva že na razgledišu, da se začne pa dol spuščati proti Idrijci. Zdaj sem pa že nazaj dol na razpotju so bila in zdaj se malo nazaj vračala proti avtom. Pa te prvo razpotje bo šla desno, pa bo prišla do enega visečega mostu. Tukajle pa ostro desno in pičiva proti Špičasti vrh. Kaj ne bo šla. Kaj bi bila alpska reka. Sva zdaj ugotovila, da se nam malo noge od mostu malo šejkajo. Levo sva zavila, gre malo po cesti dol, ne 100 metrov, pa tamle gor se že nad nama, se že Feldban vidi. Tale tabla je pa nova, ker sem šel prvič tale še ni bilo, je bil pa tale en znakec, ki je pa zdaj že dobra obrabljen, tako da. Ne smete se pa s kolesi tle peljati, pa izven poti ne smete hoditi. To je to. Tole je viseči most, po katerem so čez prišla. Se pa tukaj zdaj potka zelo zložno vzpenja. Morate vedeti, da tukaj je šla železnica in so mogli one lokomotivce peljati gor. Tako da je v promilih tukaj naklon. Prvi je takih delov. Tukaj so imeli, včasih je bil lesen most čez, da je vlakec peljal, da se je ta most segnil. Drugače tale Feldban, sem že malo prej povedal, so ga gradili v fazah, kakor sem se malo bolj podučil. V štartu sem mislil, oziroma je bilo napisano, da so ga v enem mesecu naredili. In je bilo tako napisano, kot da je šlo v Idrijo v enem mesecu. Ampak pa sem malo bolj zakopal to literaturo in so ga baje po fazah gradili in so ga najprej naredili do Godoviča. In to ne bi bilo v enem mesecu, pa so pa tam razcep naredili, en krak je šel, ki je gor po Črnemu vrhu pa proti Trnovski planoti, en krak pa v Idrijo dol. Ta krak v Idrijo so pol, da se pa ne spomnim, mislim, da v 2 mesecih se skupaj naredili. Pa v bistvu so šli proti spodnji Idriji, pa pol levo proti tej dolini proti Trebuši, in naj bi v bistvu takrat glih naredili to železnico do tam, pa so pol prebili linijo Italijanov in je bilo v bistvu konec to železnico. Medtem, ko so to železnico naredili, so pa delali vzporedno tudi že ta pravo železnico, eno terno. In ostanek tega lahko v Logatcu vidite, ki je en tunel, je lepo ohranjen, pa skozi tudi pešpot pa kolesarska potvoz. Tukaj v Godoviču so pa tudi ostanki vidni, so tudi en tunel začeli delati
in je v bistvu tunel na pol narejen. In pač morate vedeti, kje je tunel, ampak lahko se gre noter in je tako res zanimiv. Vidi se tudi, kako so tunel delali, kako so včasih tunele delali, ampak tako vidi se, da so ga delali, pa ga so linijo prebili, jim je pa vse z rok padalo in so šli, so nehali delati. Zanimiv. Vmes križava eno markirano pot, ki bo pa gor seveda še enkrat. Na naslednji markirani poti, ki bo tudi še eno drugo križala, se bo pa verjetno pol kar dol spustila proti izhodišču. Tako, kot sem že od začetka rekel, tukaj je bil tole hujka vlakec smrti. Sem ene par opisov najdel, ki so ljudje, ki so se s tem peljali, ki so opisovali, kako je bilo tlele. To so bili tiri malo zelo vija vaja. In da je to vse ropotali, se je šklopotali, tresali. In so vagončki izterjali. Ja, da pa malo pogleda, kje so se prej potepali. Ja, in je bilo tukajle, baje, da so tako te vojaki, moški, ki so bili, da so kar, je bilo po domač povedano, da so bili posrani. Sem pa en opis našel, ki je en gospod govoril, ki je bil takrat še otrok. Je bila tukaj taka revšna, da sta šla z mamo v bistvu fehtati v Logatec za kruh, da so imeli kaj za jesti, in potem sta se nazaj, sta se z vlakom peljala. Zdaj prihajajo pa tle počasno obračališče. In zdaj se ne spomnim čisto točno, ali je bilo tle obračanje v krogu, da je bil tak iz lesa, da so bili taki mostički narejeni, da se obrnili, ali je bila kretenca. Vem, da sem obeh možnostih bral, ne spomnim se pa, kjer je bila bolj res izvedena. Zdaj se pa vračamo nazaj in tale ta zgornji del poti je tudi vsaj meni malo bolj zanimiv, med drugim pa tudi en tunelček. To pa je roller, ja. Tukaj je praktično odbit dol do Idrijce. Tukaj je drugič zgornjo križanje tele markirane poti. Gremo naprej. Zdaj prihaja pa na najbolj zanimiv del poti, kjer se malo dol spustimo. Pol bomo šli pa po lestvi pa proti tunelčku. Pa tudi tole ful, da je tukaj ful zahtevano. Ja, sem videl. Pa povojte ne znaš tega. Ti pa ni ničil. Tukaj je bil pa tudi eden od mostičkov čez lesenih, ki jih seveda ni več. Tam pa pogled, tukaj nekje so šla gor pol okoli. Ja, najbolj divji del poti. Tukaj je bilo tudi fejs, ki bi malo nakopali s kakšno rovenco. Sva že ugotavljala oba, da so tole verjetno s kakšnimi evropskimi sredstvi dobili pa malo obnovili, ampak da prav hudo pa ne skrbijo za to. Še eden od vsekov. Še pogled nazaj. Zdaj, če se to odločili za tole turo, vam svetujem, da tudi tako, kot so šla midva, da štartate na uno stran zjutraj, ko še ni toliko vroče, ko sonce še, ki ga še iščeš, pa je prijetno, po takole proti popoldnevu ali pa čez popoldne, nekaj pa res močno, ti pa po tej strani veliko bolj paše, ker je bolj senčno. Jamari, tule je vhod v Brezen.
Ja, zdaj se pa verjetno tudi že opazilo, ne, da so prišli na vlako. In zdaj te vlaki bi lahko sledila čist do ceste, kjer se pol Feldbahn preč cesto in greš lahko pol proti Godoviču naprej. Ampak mi da bo pa tlele na eno markirano pot prišla in bo šla levo dol proti izhodišču. Bi šla lahko pa tudi do ceste, pa pol ob cesti dol seka ovinke, ena pešpotka, ampak prideš pol ven na razpotju, kjer se zavije proti Idrijski Beli, no, na glavno cesto do Idrije prideš. Ja, pa gremo. Ampak takole popoldne, ko sonce obsije, tole Idrijca je še veliko lepša, tale sinje modra barva, ali zelena, ali kakorkoli že se temu reče. Seveda gre malo na jez pogledat. En krog je zaključen. Drugače pa tukaj bi mogla takoj gor po eni poti iti. Za drugič. Gremo še enkrat jezer pogledati. Kakšna huda voda, a? Ja, na koncu, ne? Konc. Še enega izleta. Povej, kot je. Meni je bilo ful dobro, ful lepa pot, veliko zanimivosti vmes. Ta dio jezero ga nisem videl že od, sem bil majhen, smo bili tle. Idrijca je ful lepa, Ja, prav noro noč lepa, leta, res. Pot lepa, nezahtevna. Ja, če bi naredila še krožno, bilo še Ja, verjetno še malo okej, lepše, ja, ampak ampak- je bilo ful dobro, no. Super je bilo. Lepo označena, ne. Ja, lepo značeno. Hojena tudi. Tlele gor, tako kot sem rekel, že vmes Feldbahn bi lahko malo lepš bil štiman. Ja. Ampak ga ni problem slediti. Ljudi, ko ene dva se srečala. Ful malo. Ja. Kar je Na za vrh. vikend, soboto, Ja, ne, Super, nič, super. Gor tam, če bi šla iz Idrije gor, ja. dele tam prekoči verjetno, verjetno, pa kaj do vrha, ker so šla tam je verjetno zdaj gneča, ampak to, kar so pa šla, pa v bistvu praktično nobenega. No. Tako da ful dobro, razgledi tudi super. Ja, lep je. Na ene parih mestih sam gledaš, kaj je tudi biti ta Ja. dolina Idrijce, pa Ful, pol ja. razgledi kaj proti Julicam, pa na Trnovsko planoto. Golaki se ful lepo vidijo gor. Tako da, tudi, ja, tudi toliko mi je všeč takole v planinskih kočah, ki so prijazni, ki To pa res. se zadebatiraš, ki
Ker se prav vidi, da ni tam samo zato, da ti uno joto proda, ampak zato, da konec koncev dobiš zavetišče, ne, če rabiš, pa da so ljudje, no. Tako je. Res, Ful prijazni, res. ful je bilo. Novi so, ne? Od Ja. lani ali letos. Lansko leto, ja. In sta, tako kot sem rekel, dva ajdovca, ki sta v pokoju in res prijetno. Oba sva se ful lepo počutila. To, imaš kaj? Mislim, da sva kar obdelala. Pa tle v Idriji okoli še kar en kup poti in oziroma bomo kot kanal še prišli sem. Kar pridite. Tle polet v Idrijsko Belo, kopat se. Mora biti lepo. Res je lepa Idrica. Res. Ful. Pa tukaj gor, če greste malo višji, sta 2 ali 3 zapornice, oziroma te, ko so že rekli, da so. Nova zdaj ne. Ja, Klet, veš, ne vem kaj. v glavnem, zapornice za splavljanje lesa do Idrije. To. No, hvala, da ste ostali z nama do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživite. Se kmalu vidimo. Čau! Čau, čau.